Ćao družba, evo, končno je prišel trenutek, ki za mano stoji 1630 kubična žvina, ki proizvede 325 konjev, kar jaz mislim, da je enostavno bolano. Evo, zdajle se odvija zgodba, ki bom uradno povedal, zakaj sem kupil novega jeta in ga majčkem tudi predstavil, in kaj sledi zdaj na tem podvigu. Evo, družba, da se še predstavim. Sem Matic Zalaznik, en velik navtični navdušenc, v bistvu ljubitelj vseh ekstremnih športov in zmer me žene ta, bom rekel, želja, volja po adrenalinu, ki me skozi drži gor in enostavno ne morem se ji upreti. Letos pa je stvar majčken bolj, bom rekel, še malo bolj ekstremne narave in sicer glizerih tega sem kupil v bistvu najmočnejši trenutno, se pravi model leto 2024, ki je najmočnejši na trgu, ki prekaša vse možne konkurente, vse v svoji, bom rekel, branži, jih poseka po dolgem in na široko. In to je Sidu RXT 325 konjski. Pa če to ni zgodba. Oglavna stvar je taka. Ker je leto 2024 res malo bolj posebno, sem rekel, gremo narediti eno bolano zgodbo, ki bom rekel, tako sem zaznamovala me bo za cel življenje, ker to se nalotaš vsak dan in grem v bistvu čez cel Jadran iz vodnim skuterjem, 3,5 metrov približno dolgim, kar pomeni, da bom naredil preko 1200-1300 km na vodi in pa prečkal nekje 6 držav. Evo, napovednik se ravno kar izvaja in sicer planirana pot je v bistvu nekje 12. 13. maj, se pravi čez dober mesec, se podam na pot. Štart bo iz Igov Menice v Grčiji, potem pa končni cilj je pa Izola, direkt pri rampi pod Burjo in tam bo tudi majčkan akcije, tako da ne zamud. Zamislil sem si pa zadevo čist tako preprosto. Ne? Vsi, ki imate vodnega skuterja, vsi, ki ste res taki navtični navdušenci, tako kot jaz, priklopite se mi na tej poti. Stvar se bo dogajala na Instagramu, bom rekel, skozi bom objavljal tam in bo v bistvu na Instagramu fotozalaznik, sledite, ker to bo letos, bo taka zgodba, naredili bomo en tak bolan event na konc, da se ga bojo zapomnili res vsi okrog. V glavnem zamislil sem si takole nekako, da po vodi, ki se bom vračal nazaj, čez Hrvaško in tam okrog, priklopite se mi, gremo skupaj do Izole, naredimo en tak malo bolj ekstremen podvig, pol pa dalje. Evo, stvar je taka, pot sem lepo napovedal, kako in kaj sledi. Zdaj pa tako, zdaj pa treba povedati mečkem še v sami mašini, v samem, lej, kako je lep. Jaz sem prav res navdušen, koliko dobro to znajo oni spadenati vse skupaj. Jaz iskreno ne morem skriti tega navdušenja. No. Lej, gre se za ST3 kalup, kateri brutalno reže valove in se v nemirnih vodah perfektno odreže. Res hodo dobro. Skos naredijo neki noge, skos neke majhne malenkosti, ali na spuncih neki naredijo, ali sam mečkan kalup malo spremarijo, pa je zadeva res nora, a ne? Tako da tole pa sploh čist frišen in se pele čez valove nerealno. Poglejmo še rit tegale rdečkota. In sicer stvar je taka. Tukaj je IBR za bremzo, bom rekel bremza po domače, da boste fajn razumeli. Je neka zavora na vodi, ki te tudi more ustaviti, ker letiš pri takih norih brzinah. Tukaj pride še taka stopnička, zdaj, ko jo bojo dobili v bistvu v X-Adventureju na zalogo, jo tako izmontiramo, tukaj le gor pride stopnička za lažje okrcavanje. Priklop za puca jeta je tukaj le. Evo, tele se pravi, bom rekel, ventilčke ne smete nikoli pozabiti, nazaj zapreti, če ne se to s cajtan hitro potopi, če ga predolho vod pustite. Kar je tukaj rešil dodatne opreme. Speed tie pride še prevleka, pregrinjala v bistvu. Speed tie so res fenomenalni, ker sam potegneš ven in ga lepo, v bistvu, in ga lepo na dockingu ga imaš, samo prvežeš, narabeš nobenih štrikov, ven noter se daje in je zadeva res
top shit, moram reči. Evo, pa če že govorimo o sami moči motorja, jaz mislim, da se spozlob, da tudi vzamemo dol tale pokrov. Evo, tukaj le so voznikov sedež, lepo se zadeva tukaj v zadnji sam preklop, sam da najdem jaz tele klipe, cak, čak, čak, evo ga, sedež se od stran dol. Potem je pa tukaj voznikov sedež, ki se tudi samo odklop in evo, vola. Evo, tukaj je mašina, bom rekel, 1630 kubična, ki proizvede 325 kon. To je Rotax, znani Rotax, ki mislim, da ga ne rabim pa vsebi predstavljati. Stvar je taka, da ima v bistvu nekih 3,4 sekunde v 100, kar pomeni, da je to raketa na vodi. Res raketa na vodi. Ma različne mode, kar pomeni, da imaš lahko launch mode, da te izstreli kar raketo. Eco mode, ki ga veliko ne uporabljaš na takih, bom rekel, ekstremnih dirkalnikih. Pa touring, pa razne te podobne mode imaš, a ne? Ampak več ali manj tako stvari tak peleš skozi v sport modu, a ne? Da se dotaknemo še mečken mašine, da nam prehitr šel kar čez. Kar se tiče, bom rekel, nova pumpa za gorivo. Turbina, ki se zavrti, zdaj bo, reklamirajo tam nekje do 100 tisoč obratov na minuto, da se obrne, kar jaz mislim, da je res fenomenalno. Se pravi, zrihtali so od samih šob, od samega sesalnega kolektorja, skratka ni, da ni. Evo, stvar je pa zdaj taka, da kaj je res ful dober gadget, bom rekel, na temu, se pravi, vodnem skuterju, so, lej, teli, bom rekel, vodni zvočniki, ki imajo, mislim, da 100 vaten surround sistem, tako da poka po vodi, poka tudi, če se peleš kilometr samo do bale in ki to zbija zares. Evo, nič, grem mečkaj na Jetta, da vam ga pokažem še iz gori. Evo, takole pa zgleda zdaj, ki si enkrat gor, zadeva je pač res proper, res je proper. Prele sem govoril o tehle, bom rekel, zvočnikih audio sistemu. Men osebno muska na Jetu res more biti, a ne. Ok, zdaj pa tako, ne. Tukaj le, če dobiš takole ta ključ, noter ga vklopaš in poka, poštartaš ga v bistvu, le zdaj ta displej. Displejček je nor. Res nor. Zakaj? Ker imaš v bistvu, lahko narediš tako, da imaš navigacijo gor, vse upravljaš, v neko tudi samo musko, navigacijo, vreme, vse te stvari se zdaj upravlja tukaj le prek tega komandarja, teh kontroler tukaj, ki so. Ful dober ti kaže zdaj trip, poraba, koliko imaš še približen goriva na vodi. A ja, imaš pa v bistvu 70 litrski kestel, ker če ga na sport iščiš, gre, kot da bi mignil. V glavnem, lej, stvar zgleda takole. Tukaj le lahko narediš v bistvu, musko si našteljaš. Evo, cek, tukaj imaš launch trip, približna poraba, približen, koliko kilometrov si vozil, koliko ur si naredil, vse te stvari imaš tukaj, na levi strani imaš števc. Tukaj le noter, imaš lepo glove box, se dvigne, imaš vodotesen predal. Vodotesen predal pomeni, da imaš, se pravi tukaj le, USB vtičnico, tukaj imaš noter za dati lepo telefonček, povežeš telefon in takrat, ko povežeš telefon, navigacija laufa. A ja, še to, zakupil sem v bistvu, meni ta navigacija bo res prav prišla, sploh tam, ker se v teh vodah, bom rekel, ne znajdeš, ful imaš teh otočkov, poti, noter si narediš lahko trip in pol te navigacija pele. Meni bo res prav prišla na tej poti, ker itak se podajam dejansko v neznano, tako da bomo videli, kva bo, a ne. Meni osebno hodo dober tale displejček, ta gadget s to navigacijo, ki v bistvu sem jo zakupil, se pravi od Navionixa, združljiv je s tem BRP programom,
in avionih se dobiš za nekih 55 evrov na leto. Evo, da še tole, da ne bomo rekli, da nismo nič probali, priklopil bom zdaj lepo telefon gor. Da to mečkan popoka, ali kako bi rekel, cak, poka. Da je to proper connected. Moram sam tukaj le si še naštimati. Cak, ok. Moraš pa imeti, vedno, ko uporabljaš tole aplikacijo, se moraš priklopiti na kabel. Telefon mora biti priklopljen, če ne, ne dela. A ne? Lej, takole. Zdaj ga sicer razumi, samo da se zadeva prekonekta. In potem lepo najdeš noter v, se pravi, klikneš na displejček, evo navigacija. Lej ta gadget, pogledaj ta gadget. Evo, takole zgleda navigacija. Tle, dol si lahko zbereš trip, evo, jaz sem že naredil en prvi testen trip. Rovin 150 km Turca, tukaj bom šel pa v bistvu čez cel Jadran. In klikneš takole na trip noter, on ti ga naloži, štartaš, evo lej, prav start pritisneš in greš. Noter ti vse kaže, mapa ti kaže res detajle, veš, v bistvu naredi tako, da imaš, se pravi, na avionih ti kaže vse od plavalnih con, kje imaš čeri, kje je globina vode, vse, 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 ni da nimaš. In navigacija je res huda, ne? Sam pač enim pride prav, enim pa ne. Ok, zdaj smo pa mi, se pravi, v predelu pretlažnika. Lej, to pa narediš tako. Klikneš samo tukajle, cak, cak, dvakrat in zadeva se takole dvigne čisto avtomatsko. Voila! Evo, lej to, cak. Lej ta kufer. No, tukaj noter, tukaj noter, tukaj noter, pa spravaš v bistvu nekih slabih 100 litrov, kar je res za navodni skuter ogromno, res ogromno. Že na Trixa sva jaz pa mali naložila, ma vse živo, da sva šla na več dnevne te kemperske izlete, na tega le pa daš gor res še take stvari, ki jih narabiš in jaz mislim, da je to pač noro. Sej, spremljite, naročite se na kanal, gledajte to, ker bo dela letos 2024, bo res v znamenju vode in to bo zgodba. Evo, na hitro smo šli čez mečken čez tole, da nisem bil spet predolg, upam, no, sicer pa upam, da vas tole mečken nautika zanima, da me boste spremljali na tem podvigu, ko grem letos prvič v eno tako bolano zgodbo, da se naredi nekaj res norga. V glavnem, tale mašinca me bo palala čez cel Jadran, čez 6 držav in upam, da zdrži on, pa še jaz, pa da je to to. Evo, jaz mislim, da je to zdaj za enkrat vse. Treba je mašino laufati, zato bom dele naredil v naslednjem videu, da vam že mečkaj napovem, bom naredil tako, da grem na Turco, tako sem že prej, imam narejeno, 150 km, se pravi Izola, Rovin pa nazaj in gremo, da vidim, kako dejansko kester zdrži, da naredimo eno zgodbo, da zadeva crkne na vodi, pa ga pol mi dolijemo naprej, pa da vidimo, dokam pridemo. Tako da, zgodba se še ne končuje, ampak se samo nadaljuje. Glejte zdaj zadevo, ker iz tega tripa bo rato 5-delni video, ki bo akcija in bo zgodba non-stop. Glej, narod se, lajki, šeri, pa se vidimo v Izoli na cilju. Čau, družba!